Prestrašen in zbegan Kuža se najbolj varnega počuti oblastnici, ki jo tresenje tal straši že dolge mesece. Udori zemlje stanje poslabšujejo. Ljudje želijo pojasnila geologov. Ja, da mal povejo, da se mislim, kaj se dogaja spodaj. Se verjetno mora kaj vedeti. Tudi Marka Papeža, ki ima tam kmetijo, zanima mnenje geologov. Košnja se bo kmalo začela, luknja se povečuje. Se tu nas moti ta strokovne službe, ko so, lahko bi mal povedali, pa mal bolj razložili. Pa polažje spiš. Vzrok za nastanek luken nam razkrije strokovnjak, ki dobro pozna kraški svet. To območje je kraško in je tako kot ves kras precej prepleteno s podzemnimi rovi. In ti rovi ponovadi z nekimi počasnejšimi procesi prigrizejo tudi do zemeljskega površja. In to ni neko nenavadno dogajanje, to je nekaj, kar je v naših krajih pričakovano. Novi udori zemlje niso izključeni. Za nastajanje luken, ki so povsem neodvisen pojav, pa tudi ne moremo dati neke prognoze, ampak verjetno se bo kje kakšno še pojavilo. Ne? Luknjo so obiskali tudi jamarji, a jih je potres hitro prestrašil. Jamar je samo zakričal, vem, da je čutil potres, pa da je slišal, ko poka, ko da neki plini pokajo pod zemljo. Kaj pa zabavna ugibanja o vesolcih? Ne, vesolci niso, so pa potresi krivi. Tle, če padeš note, ni več ven. Vesolci so izključeni. Kriv je torej kraški svet.